Mlade godce danes gostimo v našem studiu, blizu si je bila skladba, ki smo jo ravno kar slišali, Igor Sredkar pa še vedno v naši družbi, prej si Igor omenil, da vas veliko krat poprosijo za to skladbo, da zaigrate, ko pridete kam igrati, kaj pa, ko vi kam pridete, pa slišijo, da kdo drug igra vašo skladbo? Ja, tudi to se je že... Ponoro lepo. Ja, to je pa res dober občutek, ja. Pa sicer, kako se vi pripravljate na te festivale, še vedno jih obiskujete? Ja, obiskujemo, kolikor nam recimo čas dopušča, ne, kolikor imamo prosti termin, pa recimo, če imamo na razpolago kakšno skladbico, pol se prijavimo. Ne. Recimo zdaj, tudi letos smo bili na Graški gori, ja. Smo se predstavili Sapolko prvi poljub, to bomo pol malo kasneje tudi videli video spot, ta spot je najnovejši, ki smo ga prvi posneli. Drugač pa se pravim, če se recimo prepravimo, da gremo na festival, pol se moramo biti kar pridni, moramo kar vaditi, se prepravimo in pol gremo in se probamo pač najboljš pokazati. In poskušate zmagati, ne? V tem stilu že kaj gledate v letu 2015, imate na vidiku kakšen festival, na katerega bi se še prijavili, pa se še niste? Ja, željo se imamo prijaviti na festival Vurberg, ampak zdaj so recimo vse naše misli usmerjene v ta koncert, pa v tole četrto CD ploščo. Ko bo to mem, pol bomo pa delali na tem, da bi bili v naslednjem letu na odru kakšnega večjega festivala. A sva zdaj že tako daleč, da poveš še kaj več o tem koncertu, kot si prej? Ja, recimo eden, ki ga bomo tudi imeli na koncertu v vlogi humorista, pa bo Janez Cankar, to ga pa vsi gledalci in poslušalci poznajo v vlogi Jožeta iz TV Dobrdan. Tudi tale možakar ni tok deleč stran od nas doma, je doma zelo bliz Vrhnike v Podlipi. Jaz mislim, da bo to vsekakor zanimivo za ljudi, ki se spomnijo te vrhunske epizode TV Dobrdan. In mislim, da bo kakšen hec fajn izpadel. Kdo pa je v vaši skupini najbolj za hece? Zdaj nobeden glih ni ne za hece, drugač pa po mojem, da je to naš Miha. No, tudi on ima glavno besedo na nastopih, povezuje program in ima te šove svoje. V redu. Zdaj je čas za muziko, čas je za Všeč si mi. Predvidevam, da gre za ljubezensko skladbo. Recimo, ne. Recimo? Ja. A kaj, ali v traktorju govori? Ne. Čeprav je tudi traktor, spotu. A je. Zakaj pa? Zato, ker je tak fajn traktor. Staromoden, da, lep kadar naredi. Ja, kje ste ga našli? Kdo vam ga je posodil? To smo pa najdeli na tem posestvu Treven, kjer smo ta video spot v vaši produkciji snemali. Pa smo ga tudi noter vključili. No. Potem je očaral. Ja, v tem spotu je včar. V bistvu je glavni igralec, prav traktor. Ja. Všeč si mi in Mladi godci.